Živijo, lepo zdrav sem skupaj. Moram povedati, da mi je vedno v veselje in čast nastopati z mladimi in seveda za mlade. In v veselje mi je, da lahko mečkam pridem za vzpodbudo, tudi za naprej zapeteno pesem, da bojo otroci videli, da morajo glasbi ustrajati in da ne smijo nikoli obupati. Evo, tole verjetno poznate. Da ste počakali do konca in upam, da se spet malo zagledamo na kakšnem koncertu. Čau!